Zdravo, Urška tukaj. Jesen je, zato kuhamo z bučami. Za vas imam danes njoke kremeni bučni omaki z malo sira in pa hrustljavo panceto. Za omako potrebujemo buče. Uporabite lahko katerokoli bučo imate na voljo. Jaz bom pa uporabila tole bučo velikanko. Oh, visinava 50 kg. Ta je zrasla na mojem vrtu. Na melono me spominja. Narežemo še panceto. Nagnemo posodo takole na stran, da se odcedi maščoba, ker na maščobi bomo popražili zelenjavo. Na maščobi popražimo šalotko in buče. Dodamo še začimbe. Česen, sol, muškatni orešček, poper in malo timijana. Jaz bom uporabila svežega, lahko pa uporabite tudi posušenega. In ko vse skupaj fajn zadiši, noro, zalijemo vodo. Dodamo toliko vode, da je buča skoraj pokrita. Bučo skuhamo. To je lahko 20 minut, manj ali več, odvisno od tega, kako na debelo ste bučo narezali. Ko je buča kuhana, jo spasirjamo. A ja, če niste sigurni, če je preveč ali premalo vode, lahko si nekaj vode shranite in jo potem kasneje dodate v omaki. Perfektno. Malo še dodamo sira. Zdaj pa samo še skuhamo njoke. In če želite še malo mesa, piščančji mini fileji super pašejo zraven. Njoke odcedimo in jih damo v omako. O, glejte. Njoke v bučni omaki samo še postrežemo. Dajmo jih poskusiti. Enkratno.